Ste se kdaj spraševali, kako je biti koza? Kako brezskrbno je življenje živali na pašniku in na kmetiji? Tako smo pri novi izdaji Goat Simulatora dobili odgovore na ta težka vprašanja. Je tretja osebna sandbox akcijska igra, ki jo je razvil in izdal Coffee Stain Studios. Obstaja pa še prvoten Goat Simulator, kateri je izšel davnega aprila 2014 in je tudi spremenil našo razumevanje koz. Obe igri bi pa se dalo opisati tudi z tremi besedami. Kaos, eksplozije in ba. Kot že sam naslov pove, začnemo našo zgodbo s posebno kozo, imenovano Pilgor. Naš nov lastnik nas pripelje na kmetijo, kjer nam obljubi, da nas bo molzel do onemoglosti. Uporabili so tudi zelo glasno Skyrim referenco, ki pa je iz mene pritegnila veliko smeha. Svojo raziskovalno pot začnemo v magičnem kozjem stolpu. Igra je namenoma hroščasta, narejena na pol in njena oblika je preprosta. Zato je dobro, da je polna čudnega humorja, ki ga poganja fizika in nepričakovana presenečenja v vsakem kotičku na videz mirnega zemljevida. Prej sem omenila, da je igra sandbox, kar pomeni, da ni točno določene zgodbe in lahko delamo, kar želimo. Namreč lahko razbijamo in ližemo stvari za točke in si s tem kupujemo izgled naše koze. Imamo ogromno izbirnih misij, ki nam pokažejo, kako pravzaprav biti koza. Segajo pa od neumnih malenkosti, kot je večkratni pritisk na tipko 1, da slišimo zvok koze, do preverjanja, kako dolgo lahko ostanemo v zraku, ali izzivov, kjer zbiramo točke, ki nam dajejo dodaten razlog za raziskovanje. Prav tako imamo po zemljevidu spravljenih veliko zbirateljskih predmetov. Je pa pretirana fizika, v tem primeru učinkovita. Všeč mi je, da lahko z glavo headbuttnem kakršenkoli predmet in ta bo poletel čez celotno map. Hkrati sem pomotoma lahko rahlo uničila zgradbo, za katero so delavci v igri verjetno porabili ogromno žvečilnega gumija, da bi ravno to preprečili. Toda kaj je življenje koze brez prijateljev, s katerimi bi lahko tekmovali? Izberemo si lahko čredo prijateljev in skupaj prevladamo svetu. Goat Simulator ima več igralski način, do 4 igralce, lokalno ali na spletu. Skupaj lahko potujemo po svetu San Angore, povzročimo obilico kaosa in tekmujemo v 7 mini-igrah. Uspela pa sem se preizkusiti v 3 mini-igrah, imenovane King of the Hill, Destruction Derby in Floor iz Lava. V prvi igri sem morala čim dlje ostati na vrhu sena in zbirati krone, v drugi sem za zmago morala uničiti drug avto in za zadnjo, imenovana Tla so lava, sem morala bežati pred vedno bolj naraščajočo lavo in iti na čim više. Ogromno sveta je uničljivega, vendar je tudi malo razočaranje, da veliko stvari, kot so zgradbe, ni mogoče podreti in da naše interakcije ne vplivajo na določene predmete ali avte. Če ne upoštevamo presenetljive lepe osvetlitve in senc, je vse videti zelo preprosto in brez podrobnosti, kot da bi bila grafika zasnovana za povsem drugo igro. Zaradi tega je kozje nenavadno vedenje še bolj smešno, kot da nekomu drugemu uničujemo igro. Kot je bilo predstavljeno, je igra polna hroščev. Veliko ljudi bo verjetno to izkoristilo v svojih oddajanjih v živo, saj po internetu že krožijo posnetki, ko se ljudje zataknejo v zid in morajo uporabiti opcijo respawn ali pa enostavno padajo skozi svet. Razvijalci pa niso obljubili, da bodo popravili te hrošče, ravno iz razloga, ker je to del celotne izkušnje. Najboljše pa je, da nam ne more spodleteti v igri, kaj šele umreti. Če povzamem, Goat Simulator ni tako kot ostale igre, ampak je izredno dobra v tem, kar predstavlja. Zemljevid ima ogromno za raziskati in vsebuje razne potegavščine iz različnih žanrov. V igri lahko preigrate vsaj nekaj ur in se sprostite ter samo raziskujete.
Smešni hrošči, ki se pojavijo v resnih igrah, kot sta Assassin's Creed ali Skyrim, so sprejeti in slavljeni v tem svetu, ki je ustvarjen za uničenje. To bi bilo od nas iz Game Ganga vse. Najlepša vam hvala za ogled. Če vam je naš kontent všeč, se naročite na naš kanal in se vidimo v naslednjem videu.